Slovinecem, slovinecem, tako je mati djala, ko me jedite pistovala, ko me jedite pistovala. Zatorej dobra vin, slovinecem, zatorej dobro vin, slovinecem, slovinecem. Slovinecem, slovinecem, od zibeli do groba. Ne gane moja se zvestoba, ne gane moja se zvestoba. Dosegda reči smim, slovinecem, slovinecem, dosegda reči smim, slovinecem, slovinecem, dosegda reči smim, slovinecem, slovinecem, dosegda reči smim, slovinecem, slovinecem. Franjo Malgaj, borec za severno mejo, je padel 6. maja 1919. Spomin nanj in na njegove borce ohranja Koroško domoljubno društvo Franjo Malgaj. Žal letos, že drugo leto zapovrstjo, zaradi znanih okoliščin s COVID-19 nismo mogli organizirati tradicionalne slovesnosti na Dobrijah. Ne glede na to pa se društvo trudi ohranjati spomin na Malgaja in njegovo dediščino. 6. maja je minilo 102 leti, odkar je pri Tolstem vrhu padel mladi Malgaj. Uvod v slovesnost smo pričeli z arhivskim posnetkom iz leta 2019. Himno Republike Slovenije je zaigral trobilni kvartet Orkestra Slovenske policije. Koroški oktet, stalni spremljevalec naših slovesnosti, je v prav tako arhivskem posnetku zapel himno Zveze društev Generalmajster z naslovom Slovenec sem. Včeraj dopoldan so delegacije Koroškega domoljubnega društva Franjo Malgaj, občine Ravne na Koroškem in Zveze društev Generalmajster v spremstvu garde Slovenske vojske položile venec k spomeniku. Jasna straža, mir! Jas, po, prav! Raz, po,
prav. Mirno. No, i. Nos. Dej. Radi, o. Oni korak, dej. Jemal jih je dan in jemala jih je noč, a vriskali so vsi veseli in z nagli po prsih, z zelenjem v rokah, Bog ve kam od nas so odpeli. In nihče ni vprašal, skod fantje gredo, kdo v strahu za njimi zdaj plače. In nihče ni vprašal, če vrnejo kdaj pod ljube se strehe domače. In nihče ni vprašal, kdo križ zasadi tam zunaj, predalno gomilo. Če fantom tem našim veselo srce bi v grenki samoti odbilo. Jemal jih je dan in jemala jih je noč. Pojoče vse v pisanem cvetju. Nazaj pa jih ni, od nikoder jih ni. Ne tihih, ne v fantovskem petju. Zdaj, sam Malgaj seveda je bil v naši zgodovini bistven za teh dogodkov, kot se je odvil. Dejstvo, da ne pripadamo sosednji Republiki Avstriji, je seveda delno soodgovoren tudi seveda Franjo Malgaj s svojimi borci. V takratnih prelomnih dogodkih seveda je odigral to zgodovinsko vlogo, tako da seveda ta spomin nanj in na njegove dejanja naravno gojimo kot domoljubi, častimo kot domoljuba in vesel sem, da kljub tej situaciji, ne samo vremenski, tudi seveda tej epidemiološki, zmoremo proslaviti ta spomin na Franja Malgaja. Poročnik Franjo Malgaj, častnik generala Rudolfa Maistra, borec za severno mejo, je prvi slovenski častnik, ki svojo enoto prostovoljno pride na Koroško, da bi koroške Slovence priključil k njihovi matični domovini. Malgajeva zasluga je, da je Mežiška dolina pripadla Jugoslaviji oziroma matični domovini. Rodil se je 20. novembra 1894 v Hruševcu pri Šentjurju. Po končani osnovni šoli se je vpisal na nižjo gimnazijo v Celju, kjer se je vključil v društvo Kondor in sodeloval pri dijaškem listu Savinja. Tam se je verjetno tudi seznanil z Rudolfom Maistrom, ki je kot častnik služboval v Celju in kot član priporodovcev in naprednega Sokola spodbujal dijake k pisanju. Franjo je že takrat postal navdušen Jugoslovan in ljubitelj slovenskega narodnega blaga. Zbiral je narodne pesmi in jih preučeval. Zaradi svoje svobodomiselnosti in narodne zavednosti je imel težave na takratni nemško orientirani celjski gimnaziji. Zato se je prišolal v Kranj. Oster gorenjski zrak pa mu ni ustrezal, zbolel je na pljučih, zato je februarja 1914 odšel na gimnazijo v Pazin. Po izbruhu prve svetovne vojne je bil oktobra 1914 poklican v vojsko kot črnovojnik v prvo četo rezervnega dopolnilnega bataljona 87. pehotnega polka v Celju. Njegovo vojaško šolanje, ki ga je zaključil z odličnim uspehom,
se je končalo z odhodom na soško fronto leta 1915. Od maja do avgusta 1915 je sodeloval v bojih na soški fronti v okolici Doberdoba. Zaradi slabih razmer na fronti je zbolel za tifusom in več mesecev okreval v zaledju. Januarja 1916 se je vrnil na soško fronto v okolici Postojne. Spomladi pa je bil njegov celjski 87. pešpolk premeščen na tirolsko bojišče. V začetku avgusta je kot prostovoljec svojo patruljo 18 mož in 7 vojaki Mačkove skupine zavzel strateško pomemben italijanski rov na gori Montezebio. V bitki je padlo 34 vojakov, 42 je bilo ranjenih in 76 ujetih. Za to uspešno izvedeno akcijo je bil Franjo Malgaj povišan v čin rezervnega poročnika. Konec septembra, ko je bil že v frontnem zaledju v Opatiji, pa je za zavzetje Montezebija prejel tudi zlato medaljo za pogum avstro-ogrske vojske. Leta 1917 je prejel še drugo avstro-ogrsko odlikovanje, tako imenovani Karlov bojni križec, ki so ga sprejeli častniki, ki so sodelovali v vsaj 3 večjih bitkah. Franjo Malgaj je sodeloval v prvi in drugi soški bitki, na tirolski fronti za Montezebio in v 4. soški bitki. Začetek 6. soške bitke je pričakal v rovih pred vasjo Lokvica. Tu je ponovno zbolel in bil poslan v Štanjel, kjer je delovala mobilna bolnišnica. Tako je bilo Malgaju prizaneseno 7. bitko ob Soči, ki je prizadejala 87. pešpolku hude izgube. Leti 1917 in 18 je Malgaj preživel v zaledju, kar je bilo skladno s cesarskim odlokom o umiku nosilcev zlate medalje za pogum v zaledje. Večino časa je prebil v zdravilišču Hergas Enzenbach kot inšpekcijski častnik. V dneh velikega prevrata se je tam odpravil domov, kjer se je priključil svojemu polku in bil pripravljen služiti novi državi. Že 6. novembra, ko je bilo v mestu v Savinji veliko narodno slavje, ob državni osvoboditvi se je skupino prostovoljcev podal v Mežiško dolino. Tja ga je povabil predsednik Narodnega sveta za Mežiško dolino, sošolec in prijatelj Andrej Oset, gostilničar in prodajalec tolstovrške slatine, pa tudi zelo napreden kmetovalec in čebelar. Malgaj je s svojimi prostovoljci vzpostavil red v Mežiški dolini. V vseh večjih krajih postavil vojaške postojanke, na občinah pa so delo prevzeli slovenski župani. Ko so bile razmere v Mežiški dolini urejene, je udaril proti Pliberku in ga zasedel. Preko Andreja Oseta je poizkušal dobiti dovoljenje Narodnega sveta v Ljubljani za zasedbo Velikovca, pa ga ni dobil. Zato ni čudno, da se je Malgaj odtlej opiral le na generala Maistra, ki mu je v pogodbi s polkovnijem Pasijem v Gradcu pridobil pravno pokritje za premik Velikovec, ki ga je zasedel zadnji dan obstoja države SHS. Malgaj, ki se je nato decembra 1918 in januarja 1919 zaman zavzemal za zasedbo Celovca, je bil strani narodne vlade poslan v zaledje. S tem je bilo prekinjeno njegovo vpeljevanje slovenske uprave v občinah Velikovškega okraja. Zato se je v tem času posvetil pripravam na osnovanje in izdajanje lista Jugoslovenski Korotan, katerega urednik je bil Srečko Puncar, ki so ga Brambovci ubili po napadu na Velikovec aprila 1919, ko je slovenska vlada izpeljala nepripravljeno ofenzivo na Koroško, ki se je spremenila v katastrofo, saj so i nemške čete začele prodirati proti Mežiški dolini. Malgaj, ki se je medtem že pripravljal vrniti v mirnodobsko življenje, je moral gledati izgubo novembra in decembra 1918 zasedenega ozemlja. Kot človek, ki mu je gospa sveta simbolni cilj narodno-političnih hrepenenj, se je z okoli 40 vojaki 6. maja 1919 na Tovskem vrhu, na zadnjem košku koroške dežele, ki so ga še držale enote kraljestva SHS, postavil po robu napredujočim nemško-avstrijskim četam. Da bi bolje videl manevre napredujočih sovražnikov, se je Malgaj po lesti povzpel v višino krošnje dreves.
Pri sestopu na zemljo mu je eksplodirala ročna granata, ki ga je ubila. Padlega Malgaja je v svoje naročje nemudoma vzela legenda, saj so se našli ljudje, ki so spletli več teorij o njegovi smrti. Padlega junaka so začasno pokopali v Guštanju, slovesno pa so ga pokopali 26. oktobra v njegovem Šentjurju. Poseben pečat je poslednjemu slovesu od Malgaja dajala navzočnost generala Maistra, ki je tudi spregovoril zbrani množici. Andrej Oset in prijatelji pa so že 1919 začeli z akcijo zbiranja denarja za njegov spomenik, ki so ga postavili leta 1924 v bližini njegove tragične smrti. Spoštovani, vsak človek ima ideale, ki ga usmerjajo pri njegovih usmeritvah in presojah. Ideali, ki svetijo na poti in nas vedno znova napolnjujejo z radnostno voljo po življenju, so dobrota, resnica, spoštovanje in pogum. Vse to je izpolnjevalo življenje Franja Malgaja. Veliki sin slovenske domovine, Franjo Malgaj, je daroval prav vse, tudi svoje življenje. Mineva 102. leto od njegove tragične smrti. V njegov spomin so postavljeni spomeniki, izdane so monografije, knjige, poimenovane so različne ulice po različnih krajih. Franjo Malgaj, Maistrov borec, je bil neustavljiv, ko je šlo za slovensko zemljo. Bil je mlad, domoljub in neustavljiv. Na svojem osvobodilnem pohodu za severno mejo je osvobodil celotno Mežiško dolino in Dravograd, zavzel je Velikovec, Pliberk in Labot. Žal je bil pri tem dejanju osamljen. Narodna vlada v Ljubljani ni pokazala posluha za njegove pozive in tako zamudila ključni zgodovinski trenutek. Slovenska Koroška je namreč na mirovni konferenci v Parizu plačala visoko ceno. Neugodni plebiscit za slovensko stran je odločil mejo. Brez glasovanja pa smo Slovenci poleg Jezerskega dobili tudi Mežiško dolino, v kateri je Malgaj uspešno opravil svoje akcije. Rešitev vprašanja severne meje Franjo Malgaj ni doživel. V nesrečnih okoliščinah je bil ubit 6. maja 1919. Spoštovani, danes je potrebno govoriti o navidez samoumevnih vrednotah, domoljubju, svobodi, narodni zavesti ter narodni identiteti. Vse to so težke teme, ki pri nekaterih sprožajo ideološke prepade ali povzročajo zadrego. Še večji izziv pa je zakaj, kako in na kakšen način navedeno približati mladim. Biti moraš dovolj pogumen, da braniš in zagovarjaš svoje ideale. Zato je toliko bolj pomembno, da z mladimi pojmu domoljubje, domovina, narodna zavest srečajo že dovolj zgodaj. Pojem domoljubja in domovine jim moramo približati na zanimiv način, tako da se preteklost približa dejanskosti in sedanjosti, saj le tako lahko omenjeni pojmi rastejo skupaj z njimi in se krepijo kot narodna zavest. Naša dolžnost je, da svetle točke preteklosti ohranjamo in negujemo kot našo dediščino. Zavedati se moramo, da smo vzor in navdih našim zanamcem. Spoštovani, junaki, tudi ko se za zmeraj poslovijo, ne umro. Izginejo z vidnega polja, ostanejo pa zapisani v spominih in v srcih. Čestitam Koroškemu domoljubnemu društvu Franja Malgaja za delo, ki ga opravlja in s tem spominja na vrednote in značaj Franja Malgaja. Triglavskega veter pogorja, prav rahlo šumi in pihlja. Me vabi in kliče v planini.
grenkih solzah. Saj kmalu se vrnem s planine, pa bom spančkal pri tebi doma. Če pa se ne vrnem s planine, ne joči se, draga nikar, saj me nisi resnično ljubila, za mi ti bilo nič ni mar. Se boš drugmu na prsi privila, pozabila na grob vrh gori. Jaz bom pa sameval v planini, le planika bo rasla kraj mi. Jaz bom pa sameval v planini, le planika bo rasla kraj mi. Vse, kar si imel, si dal domovini v dar. Počivaj v miru, svobode naše, Zidar. To je bil letošnji poklon mlademu junaku Franju Malgaju, velikemu domoljubu, borcu za severno mejo, za našo Koroško.